Sem Nate Prežnik, star sem 22 let in prihajam iz MMA Celja. V našem klubu so trenutno polne teko priprave na mojo naslednjo borbo, ki bo v kategoriji do 66 kg in sicer z borcem iz tujine. Rad bi povabil vse navdušence borilnih veščin, da pridejo ter s tem podprejo vse nastopajoče slovenske borce na eventu Night of Heroes, ki bo v nedeljo 11. decembra ob 18. uri v Ljubljani. Ne bo vam žal.